Tudi letos je otroke občine Braslovče obdaril dedek Mraz na nekoliko poseben, razmeren primeren drive-in način. Skupaj z dobrima vilama jih je pričakal na skupnem placu. Za njih je v pomoči lokalne skupnosti pripravil darila. V dveh dneh je srečanje z dedkom Mrazom doživelo več kot 240 predšolskih otrok med drugim in šestim letom starosti. Čeprav je decembrski dobrotnik tudi letos otroke moral obdariti kar skozi okna avtomobilov, to ni skazilo veselja najmlajših. Mnogi so namreč z njim poklepetali in zapeli ali zaigrali kakšno pesmico. Dedek Mraz je bil še posebej vesel risbic, ki jih je dobil dar od mladih umetnikov. Stric z belo brado in sivo kučmo iz Potriglava je vsem otrokom in njihovim spremljevalcem zaželel vesele praznične dni, veliko zdravja in vse dobro v novem letu. Dedkovi spremljevalki dobri vili pa bosta poskušali izpolniti dobre želje, ki so jima jih zaupali otroci. Zagotovo pa je med njimi tudi ta, da se prihodnje leto snidejo v bolj sproščenem vzdušju in brez omejitev, ki jih že drugo leto narekuje koronavirus.